mu je smučka prišla previsoko, je takoj vedel, da mu je smuča odpel. Nekako probaš situacijo čim bolj rešiti, ne? In Peter je tukaj že padel. V bistvu je čist pravilno odreagiral in padati je najboljš na hrbet. In oziroma ni padel čist na hrbet, ampak je to najboljš rešil situacijo, kot jo lahko. Ja, izgledalo je zelo, zelo grdo, potem je odšel na nosila. Vse takole ob takšnih posnetkih spomnite torej tistih svojih padcev, ne? Kako nevarno bi je lahko in bi lahko bilo. Ja, seveda. Jaz se spomnim vseh svojih padcev, moram reči, da mi pri nobenemu ni vzeti, pa to zelo moti naprej in skačejo z neko bremzo oziroma z neko rezervo. Ja, Peter je izkušen, vendar pa takšen padec bomo videli, ali bo pustil posledice, takole se ga potem odpeljali tudi na prve preglede. In kakšno je morda zdaj trenutno stanje, to nam bo zdaj zaupal glavni trener Robert Hrgota. Peter je v redu, oziroma Peter je pri zavesti, se je pogovarjal. Peljali so ga v to, tukaj spodaj v bolnico Rola, na pregled, tako da, ko bo več informacij, več znano, bomo sporočili. Ja, po prvih posnetkih, ki smo jih pogledali, je bilo videno, da je v bistvu ta zadnji klinček po odskoku se odpel. Bomo videli, treba pogledati bolj podrobno, če je vse z klinčkom v redu, oziroma ali je bil klinček, ni bil do konca noter zapet. Tako da ja, stvar, ki bomo mogli še pogledati, pustiti videti čez čas.